Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice v Mariborskem parku ta trenutek, kajti kot vemo, Mariborski park oziroma natančneje smreke v našem čudovitem parku je napadel lubadar. Pri zavodu za gozdove so ga zaznali in označili vsa drevesa, ki bodo morala pasti, ampak seveda je pomembno, da o tem spregovorimo s strokovnjakom in tukaj se je z mano v parku dobil iz zavoda za, za gozdove, gospod Lesjak. Gospod Lesjak, dober dan. Lep pozdrav. E na vides, gospod Lesjak, ta mogočna smreka, ob kateri stojiva, zgleda zdrava, ne? Na vide so daleč, ja. Vi morate biti pozorni, ko začne iglice spreminjati svojo barvo, to je prvi znak, potem se začne vrh sušiti, se začne drevo izrazito močno smoliti, ker pač hoče nekak se rešiti tega zajedalca in to je pač znak, da smo bili žal prepozni, ne? Dobar dan, kaj imamo tu? Kaj se spet kaj vkradli? Dobar dan. Kaj so umaznili, kaj spet? Ne, za lubadara, mama z gospodom intervju. Za lubadara? Gospod je zavoda za gozdove. Ja, kaj vas zdaj v parku dobila, kaj te niste gor na Arek šla? Če je za gozdove, ne? Ja, gospod, težava je v parku, tu, ker je lubadar prišel. Je prišel? Ja, pa ki tu, je? Ja, pod ljubjem ja, ga. Ja, pa ne? Vedno lubadar, lubadar. Kaj te miš, da smo tu blesavi? Kaj ste dali one liste, tu je lubadar. Kaj ste blesavi, vi? To so informativne table, da lahko... Ja, zakaj? Ker lahko me lubadar pikne. Pam crkno. Kaj je lubadar kača, ali kaj? Lubadar drevesa uničuje, gospod. No, in kaj zdaj preventivno pazi lubadara? Kaj zdaj imamo hodni? Ja ne, lubadar se je zaredil tu v parku, pa bo 40 smrek treba podrediti. Kaj si rekel? 40 smrek je kaj že ti si blesal? Kaj bo te mi dihali? Jaz sem tu doma. Tu prek ceste. Ja, poboj vas levo vrzo, če ste lahko tudi pozorni, vi ne? Kaj pozorni? Ja na lubadarja, ker se to hitro množi. Kaj da imam jaz tem? Kaj da ja zadi hodim, pa je gor tišim, ali kaj? Ali mam, kaj me vidiš, sve nijem lesene tace. Ja kaj nijete lesa doma? Kak to miš? Ja lako da imate doma lubadar. Kaj si ti zmešan, jaz je babica od 18. stoletja Peter Majer Omaro, ko mi je babica Avstrijka pustila. Kak si to mislo? Ja pa kaj te to te kosence, no mene vidi, kak je te predsjeti? Hrušć je to, gospod. Kak je hrušć? Mali je, rjavi hrušć. Kdo je hrušć? Lubadar. Od kdaj? Ja ne vem, odkar obstaja lubadar je hrušć, ni to kosenica. Hruš? Ja, hruš imam puno. To se je not blipo zavesa, pa kaj si nor ne. To pa imate, to pa so smrdljivci. Kaj za pošprica? To pa so smrdljivci. A to sem pa lahko mirni. Smrdi pa mi lahko, ne? Dobro, kaj vi sploh ljudi delate? Pa kak se to razmnožuje? Pa kak te vi naprej tega odkrijete? Sedite na ritke, zdaj pa ko je treba podred, pa te prvi tu žagami. Kaj pa te prej, kaj nije tregalo bado mera nekaj, da bi videl človek? Zdaj, ko je prepozno, zdaj boš pa žago, pa lepo, novi rušt, fosni, pa vikend gori na Pohorju. Gori, poderi, kam te diho jaz? Se pa bomo nadomestili. Šem? Ja, z novimi drevesi, šem? Ja, kaj boš zdaj? 20 let staro smreko boš sadil tu, pa lubadara prinesel, še z Pohorja. Glede, gospod, ukrepat moramo. Razen, če imate vi želja, da boste eno jutro prišli, pa bo od Biedermajer omare samo medeninasti držajo ostal. Ukrepat moramo. Kaj se menimo za lubadara ali termitih? Ja, vi ste prej rekli, da imate tako omaro doma. Vse ne, ve, kaj govori, prej rekel ljubje, zdaj na, zarad moje omare, da neče rekel, da je še en veter kriv, ker ima omaro, pizdo materno, to doma, pa mi jaz zdaj od tih 40, rekel, me je že žal, da sem se vstavil sploh, kaj me sploh ogovarjaš? Poderi to pa, da vas ne vidim tu. Ti pa zravn pumpaš. Jozi, besede nisi ja, rekel. Vidim ja te, kak pumpaš zravn. Da bi ja čim več poder. Dobro, torej kot vidite, zadeva je resna, verjamem, da bodo odgovorni to znali rešiti, da naslednjič ne pozabite, resnica ni blenica, pa vendar marsikomu smo.